No, lokalno okolje je prav gotovo zaznamovalo izredno veliko novih pridobitev, ki bi jih zelo težko naštel. Kar nekaj milijonov je prišlo na račun investicij v občini, pa tudi lahko rečem, vsa podjetja v naši občini so izredno dobro delala in tudi tukaj je bilo veliko število otvoritev. Seveda pa posebej moram povedati, izredno veliko smo dobili priznanj in posebej mi gre k srcu najboljša trajnostna destinacija Evrope. Kar se tiče državne politike, verjamem, da se vsi strinjamo, da so najbolj zaznamovale različne volitve na različnih področjih in tu lahko rečem, da smo z novo vlado dobili veliko boljšega sogovornika za lokalno samopravo. Po svetu pa je veliko vojn, veliko slabih novic in v svetu moram povedati, da sem zaznal v letošnjem letu več slabih novic kot dobrih novic, pa vendar so tudi kakšne dobre novice in verjamem, da bo tudi naprej svet delal na dobrih novicah. Za leto 2019 napovedujem, kar se tiče občine, dodatni razvoj, veliko število investicij in predvsem velikega števila vlaganj v ljudi, tako kot radi rečemo v občini Podčetrtek. Na področju države mislim, da bo zagotovljeno tudi enakopravno zastopanje vseh občank in občanov in predvsem financiranje lokalnih skupnosti, tako kot je treba. Na področju sveta pa si želim veliko več mirov.